sono delle valide tradizioni cresci in gruppi politici organizzati. Il stranca democratica è prenore. Io cosa c'è per la somigliera una nemica sociale democratica? Lo pensiela con l'italiansko partito della rifondazione comunista. Mi sviluppo in mena sporocini da negresa al prenore. Amba chiedo al prenore. Io duca pensiela da ponavlare di istega, invece in modo da riprosciare il mio ruolo. Devos, figa, portavano da me, ed uccruce il tutto europeo democratismo che è da grazie madolano e conservativo tecnico po' ohranjeni u privilegiju komunističkih režimov, oziroma, kot je včasih rečeno, pridobitev socializma. V drugih nekdanjih socialističnih državah so si prizadevali za neodvisnost Sovjetske zveze, v Sovjetski zvezi so si nekdaj neodvisne države prizadevali za neodvisnost Rusije, v Sloveniji pa so zahtevali nekaj forma novega. Poleg nasprotnikov v Ljubljani smo imeli hujše in više nasprotnike v Beogradu, za katere smo se upravičeno bali, da se utegnejo povezati z našimi ljubljanskimi protoki. V političnem prihodniku gre vedno za razmerje 2:1, torej je bilo potrebno pridobiti ljubljanske nasprotnike na svojo stran. Zato je delo splačal visoko ceno. Slovenci so morali na novo ustanoviti slovensko vojsko in slovensko diplomacijo. Za ta namen je bilo potrebno doseči narodno soglasje. Spomnite se, želeli smo spravo, dosegli pa smo parlamentarce. Preselimo se v naščevanje. Zaznikovanje Tomaža Ertla se je po 20 letih napovedala vrnitev vojaško-politijske države. Tiste se moje knjige in politične stvari. Da bi lahko presodili globino in daljnosežnost te napovedi, potrebujemo novo analizo komunističnega sistema, predvsem pa tajne policije. In jaz si želim, da bi Igor Verga ali kdorkoli drug nadaljeval tega, ki je rečel. Slovenski komunistični poslovneži, oligarhi, jaki, si pripisujejo zasluge za obračun z Miloševićem. Vete, to preprosto je to. Na vlak lahko torej stopi tudi Erč, kar pa se še ne pomeni, da so se, ne glede na notranje protislova in zmišljave, odpovedali jugoslovanskim oziroma balkanskim političnim povezavam. In zdaj bom čas priključil. Francis Fukuyama, znani ameriški sociolog, filozof, je leta 1992 sprožil široko razpravo o koncu zgodovine, ki je na neki način variacija znane hipoteze tudi sociologa, tudi ameriškega sociologa Daniela Bella o koncu ideologije. On je prvo knjigo na to temo napisal leta 1960. Gre za prepričanje in dokazovanje, da so se izčrpale velike humanistične ideologije 19. in začetka 20. stoletja. Gre za premagovanje nacionalističnih in socialističnih idej in za univerzalno uveljavitev sistema liberalne demokracije. To je sporočilo teh debat. Utelešenje tega premagovanja naj bi bila med drugim tudi Evropska unija. Fukuyama eksplicitno govori o Evropski uniji kot rešitvi. Problem Slovenije vidim v tem, da se k nam vračajo in da pri nas najde zatočišče in zavetje zgodovinske ideologije ali postopki, ali ravnanje, ali dileme, ki so drugoče propadne. Nekateri dogodki iz najnovejšega časa dajo vtisk, da hočemo v Sloveniji nekatere zgodovinske ideologije in premagane ideje zavarovati oziroma zaščititi, kot da je Slovenija nekakšen zgodovinski muzej ali jurski park. Slovenski parlament, spomnite se, ni pritrdil Svetu Evrope in drugim evropskim ustanovam pri obsojanju totalitarizma in diktatorskih režimov. V skladu s to zadržavnostjo, če jo smem tako imenovati, zelo zadržavno, je tudi zadržavnost do prenovnega dogajanja med letoma 1980 in 1991, ko je Slovenija postala neodvisna in demokratična država. In zdaj, zakaj slovo in zakaj beseda slovec. Drzni igralci, če nekako parafraziram, spomnite se, da so takrat po prelomu gospodari državne zalogbe Slovenije, da se vse to preimenovali v drzni znalici sprememb. Torej, ti drzni znalici sprememb, pa drzni igralci tretje generacije, so zamenjali besedni slovec in slovo. Namesto, da bi se od nje poslovili,
so v Sloveniji tajno komunistično policijo slovesno počastili. Vsa leta svojega obstoja je Slovenija dohitevala in celo prehitevala druge države. Dosegla je najvišja priznanja pri tem, da je predsedovala Evropski uniji. Potem pa se je napredovanje zaustavilo. In danes je Slovenija že spet dežela zamud, in tu se s predsednikom vlade ne strinjamo. Slovenija je dežela zamud in zamudništva. In tu se moja meditacija konča, s tem seveda ne more biti zadovoljni. Naj si iz klasike slovenskega zamudništva, ki jo predsednik vlade dobro pozna, sposoben tezo, znano po številki 11, pravi, da je še bolj kot takšne meditacije pomemben načrt spremembe. Hvala.